Malo se popilo, malo se prolilo, da nismo zajedno, brzo se pročulo. Kako ti je lahko v tej poletni vročini še bolj vroče, tako da v studijo povabiš Ines Erbus. Ines, živjo. Živjo in lep pozdrav tudi vsem poslušalcem. Ines, gledal sem na tvoj Facebook, napetost narašča. Povej, kaj se dogaja. Ja, že komi čakaj, me si ne moram sloh povedati, koliko sem vesela, da sem danes, evo sem prišla in da bom aktualovcem, ki trenutno poslušajo, predstavila svojo novo pesem Malo se popilo. Va, in kje se je to popilo, kaj se je dogajalo? Malo, to se je popilo kjerkoli, bomo rekli. No. V bistvu je taka zelo zabavna pesem za zabavo, no, tako da mislim, da se bo fajn prijela ljudi, upam. Meni je bilo v bistvu takoj zelo všeč, ne? Tako da bomo videli, upam, da bo tudi poslušalcem. No, nekateri mislijo, ne, takole prideš v studio, zapoješ in greš, ampak to je kar mukotrpno delo, ne? Kar dosti dela, preden takšna skladba takole zaživi, pride do predpremiere, ja, premiere in potem video spota. Povej, koliko časa pravzaprav vse skupaj? V bistvu smo celo poletje kar nekako delali, no? Delali na pesmi in na samem spotu, tako da je zdaj čist ready. Tako da je tako, kaj je treba. Ne? Mislim, da noben ja, v bistvu ne ve, niti koliko je v bistvu dela za tem, ampak če to red počneš, potem z veseljem daš dušo in srce v to in mislim, da je produkt tako, kot je prav, treba. Ne, to, to boš pa ti povedal pa poslušalci. Bova, malo kasneje slišimo, seveda. Po tisti sedemletni karieri kot Foxy Teens, sedaj le tretji komad, tretji single tretji, bo tole, tretji ne? Tretji single, tako je. V bistvu malo več o singlu, no, če poveva. Dejva. Je napisal glasbo in samo celotno produkcijo je napisal Branimir Mihaljevič, ki sodeluje s številnimi znanimi imeni, Petra Kovačevič, Mejaši, Lidija Bačič in še mnogi drugi. Ojoj, sami dobri. Tako, smo se spet odločili, v bistvu, da gremo na sosednji Hrvaški, ne, iskati, ker smo bili dosti navdušeni nad prejšnjim komadom, Moje oči plave, katerega je pa napisal Dušan Bačič. Ne, in tudi za Malo popilo je tekst oziroma besedilo napisal Dušan Bačič, on pa tudi vemo sodeluje z velikimi imeni Severina, Jelena Rozga, z vedno bolj znane učiteljice in še mnogi drugi. In sedaj še Ines, ne, to je nekaj, a? Tako. A čemo ti le oči plave zavrteti? No, ajde deva prvo, ajde, da slišimo. Deva. A moje oči plave tebe, tebe traže, hej, i bilo bi okej. Na moja kosa plava, pored tebe spava, da kraj tebe budim se. Moje oči plave, Ines, lansko leto lansirana, zelo poslušana skladba. Tako. Isti tandem, torej tudi za Malo se popilo, tako da preizkušeno. Kaj pa promocija, koliko je to pomembno? Poglej, zdaj ne, skladba bo štartala danes. Kaj a veš kaj, če ti popravic povem, ne? Ti misliš, da si že vse na redu, si na redu in video spot in pesem, pa ugotoviš, da je promocija najbolj pomembna. Ne? Tako da zdaj delamo v bistvu največ na te promocije. Grem, bom šla po radijskih postajah, po televizijskih postajah, seveda mediji in tako naprej, in pa tudi na terenu. To je pa itak najvažnejša promocija. Koncerti v živo, kdaj najbližje? Najbližje, evo, imam plonk listek, ne, tako se že prej rekla. 4.9. to je zdaj tol tale petek, ko pride Dolenja Stara vas, to je v Škocjanu, bar na pumpi, Dolenska. Tako da Dolenci, vidimo Dolenci se v petek. Dolenci so prvi. Videospot je tudi že pripravljen, ob 20. uri zvečer štarta, da ga vidimo tako. Vsi. Vozila si en tak športen avto. Športen? Športen. Misliš, veter v laseh. ja, v bistvu en takole, bomo rekli, en starejši avto, no? Rdeče barve, zelo lep je bil, vse je bilo perfekt, super, sam je bilo toliko težko zapeljati. Bil je v bistvu tako, no, kako sva že rekla, težko. Mehansko vse, tako, ne, brez volan, serva in to. Ni bil servo volan, če bi videla, kako sem jaz to obračala, ne, ampak na koncu mi je že kar šlo, sem dobila par mišic. Snemali pa na zelo lepem koncu Slovenije. Tako, Logarska dolina, prelepa Logarska dolina. Mislim, da sami bojo presodili poslušalci in gledalci v bistvu na spotu, kako zgleda, ampak jaz sem zelo uživala, no. Kaj, če bi mi dva sedaj slišala tole novo, klikneva, deva, a spustiva, deva, ali deva. Spustiva še malo čakati. Deva, kar deva. Deva. Ajde, Ines Erbus, Malo se popilo. Malo se popilo, malo se prolilo, da nismo zajedno, brzo se pročulo. Ines, na tole se ne bo samo pilo, ampak tudi migalo. Super, evo, to je to, to želimo.
Povej, lej, prvič je šla pesem v eter, kakšni so sedaj občutki? Ej, jaz sem presrečna, če bi vedel, čakam že cel teden, ko mi sem čakala, tako da, evo poslušalci, zdaj pa na vas, da bi odločite, a vam je všeč ali vam ni. Super komad, zagotovo, lej, saj bo klasično šablonsko vprašanje, ja. Komaj nov komad, seveda promocija sedaj le tega, ampak vendar malce gledaš naprej, pa še vprašanje, ko si bila še majhna, danes je toliko teh talent šovov in vsega in ostalega, je to to, kar si si želela že od malih nog? Sigurno, jaz že od mehanga v bistvu prepevam, tudi izhajam iz pevske družine, vsi so pel, v tem sem v bistvu odraščala, no, to mi je bilo zelo blizu, tudi pela sem po raznih zborih, potem vemo s foksicami, tako da mislim, da je to že od nekdaj moja želja in gremo sam dalje po te poti. In je prava pot? Sigurno, da je. In jaz kaj ne rečem, malo se popilo takole premiera, kdaj bo video spot, kdaj ga lahko vidijo video vsi navdušenci? Video spot ob 8 zvečer na Facebooku, wow. Premierno na YouTube v bistvu, ne. Tako da, stay tuned. In kot sva rekla, v petek? V petek pa Dolenja Stara vas, Škocija, bar na pumpi. Se vidimo. Ines, hvala lepa za obisk in srečno še naprej. Živjo. Ja, čau.